aktualkom sva takole zaplesala, se zabavala in smejala. No, projekt, v katerem smo vsi združili moči, Veseljak, Aktual, Svet 24 in vsi ostali, pa je povsem resen. Vozi varno, pomisli na otroke. S tem sloganom smo ves mesec skrbeli za večjo varnost na cestah. Varno v prometu! Varno v prometu. To žvrgalijo že ptičke na drevesu. Najmlajši pa so se tega naučili skozi naš projekt, ki smo ga zaključili preteklo nedeljo v centru varne vožnje Logatec. Zapeli smo z Manco Špik in harmonkenroli. Fantje, kako ste? Po redu, super. Sploh, če si ti zraven. Sploh se še nismo spoznali, ne? Pa že to govorijo. Kaj bo še lepo? No, nadalje pa povedo, da na takšnih dogodkih zelo uživajo. Všeč mi je, ker je danes tukaj veliko otrok. In treba že otroke vzgajati v tem duhu varnosti, solidarnosti. Seveda, če so otroci, so tudi starši, jih je še toliko več na prireditvi. In ful je fajno, res lep popovdne. Manca se otrokom povsem približa. Ki uživajo ob glasbi, kasneje ob zabavni, lutkovno igrani predstavi. Otroci in odrasli zavzeto spremljamo predstavitev varne vožnje. Prikaz reševanja iz vozila, se zapeljemo po poligonu varne vožnje, se zabavamo z maskotami. Medvede Glino, kako si? A ja, ta ne govori! Tukaj je ta prav. Kako pa si, medvede Glino? Brunda gunda. Poskusimo tudi najboljši zajtrk za male in velike otroke. Škoda, da vas ni tukaj. Čokolina je dobra tako za male kot velike otroke, ima polno hranilnih snovi, dati energijo. Nič ne rabim druge, ne mesa, ne pire, kumpirja, nič, sam to. Otroci so navdušeni nad delavnico z gasilci in policisti. Varnost je na prvem mestu, zato nam Špela iz Agencije za varnost v prometu predstavi zaletavčka. Se pravi nekakšna simulacija, kako pride do nekakšne nesreče, kjer se zaletimo v nepravično oviro. Radi Katanja ga mora nujno preizkusiti, kako grozno se je torej zaleteti pri 10 km/h. Mene je praktično skor v volan zabil, po domače povedano, airbag bi se v takem trku verjetno tudi že sprožil, tako da absolutno priporočam varno vožnjo. Izžrebamo še številne lepe nagrade za odrasle voznike in nagradimo Emo in Tio, ki sta narisali najlepši risbici na temo prometa. Otroci pa se tako zabavajo, da za kamero nimajo preveč časa. Žličko, daj noter pa malo pomahni. Hvala. Super. Preveč so lačni. Za vse je bilo poskrbljeno. Za hrano, pijačo, zabavo, predvsem pa za varnost. Saj veste, vozi varno, pomisli na otroke.